Planinska zveza Slovenije je bila tudi uradna ustanoviteljica Planinskega društva Šentjur. In sicer s posebnim aktom o ustanovitvi z dne 22. junija 1951. In ena prvih odločitev novo nastalega društva je bila, da osvoji Resevno kot svojo točko. Tukaj so že naslednje leto postavili malo brunarico. Služila je kot zavetišče, pa tudi kot zbirališče za srečanja planincev in ljubiteljev naše lepe Resevne. In po prehojenih poteh, po delovnih akcijah se je v hišici ali poleg nje večkrat oglasila pesem. Tudi Ipavčeva.